Sonce in podmornica sta v pivko privabila številne obiskovalce, ki so lahko videli in se fotografirali ob precej nevsakdanjem črnogorskem darilu Sloveniji podmornici Zeti. Podmornica je v bistvu spomin na znanje, ki so ga slovenski podmorničarji imeli dolgo zgodovino, je pa tudi opozorilo, da je to vrsto znanje potrebno ohranjati tudi za prihodnost. Z največ podmorniškega znanja med Slovenci pa sta nekdanji admiral Pogačnik in kapitan Gorup, ki jo na podmorniške čase vežejo številni spomini. Pride podmornica iz 14-dnevne naloge in da jih povabim v podmornico. Vsi so takoj kuzlali in me prosili, da jih spravim ven iz podmornice. Smo govorili, da smo umazani, da smo neobriti in da se ne tuširamo, da se ne kopamo, ker na podmornici ni bilo, bilo samo osnovne higijene. Edino v tem je bilo problema. Prehrana je bila iz konzerve, spali so malo. Podmornica ima zelo malo prostora, tako da vsaki človek ni imel svoj poslo. Tako na tri človeka pridejo dve posle, tako eden je v službi, a ona dva pa se počijatelo. Pogačnik je ob številnih drugih vozil tudi Zeto, pravi, da je bila majhna tehnološko dobra podmornica. Ni pa vozna, brez baterij ni vozna in brez morja tudi ni vozna. Sicer pa bodo v prihodnjih mesecih v muzeju podmornico pripravili še za ogled notranjosti.